Sledi večnosti. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Spoštovani gosti, izkušeni romarki, članica upravnega odbora Društva prijateljev poti svetega Jakoba Slovenije Eva Čeč in izkušena romarka, ki je že 16-krat prehodila različne Jakobove poti po Španiji in na Portugalskem, ter vse v Sloveniji, magistrica Franceska Žumer, dobrodošli v oddaji Sledi večnosti. Istočnica za naš pogovor je drugo romanje v spomin na umrle Jakobove romarje po predvorski veji Jakobove poti iz Hraš pri Smledniku do Brezi. To romanje bo potekalo dva dneva, in sicer 10. in 11. junija. Gospa Žumer, predvorsko vejo slovenske Jakobove poti ste označili vi skupaj z vašim pokojnim možem, doktorjem Vladimirjem Žumrom. Ste bili prva organizatorica romanja v spomin na umrle Jakobove romarje, zdaj ste v fazi priprave drugega romanja. Zakaj ste se odločili vnovič organizirati ta pohod, to romanje, v spomin na umrle Jakobove romarje? Ja, lep pozdrav vsem poslušalcem. Moj mož in pa predvorski župan sta šla leta 2016 peš v Rim in posledica tega je bila, da sta v predvor povabila kardinala doktorja Franceta Rodeta, ki je 27. maja 2017 blagoslovil predvorsko vejo Jakobove poti. To je v bistvu najmlajša veja, ostale praznujejo že 10-letnico. Je pa res, da sem si jaz srčno želela, da bi imeli Jakobovo pot speljano tudi čez naš predvorski sveti Jakob. In sicer zato, ker mi je bilo naklonjeno, da sem prve korake v življenju naredila prav ob tej cerkvici. No, in potem je moj mož začel označevati pot, tako da smo imeli na Jakobovo nedeljo leta 2019 prvo romanje in smo sklenili, da bo to romanje vsaki dve leti. Zgodilo pa se je, da je marca 2021 umrl moj mož in sem začela razmišljati, kako bi sedaj poimenovali to romanje. Mislim, da je potrebno ohraniti spomin na ljudi. Spomin na romarje. In to najlažje lahko naredimo romarji sami. Poleg mojega moža je 30. oktobra 2020 umrl tudi prvi predsednik Jakobovega društva poti prijateljev Slovenije in pa prvi, ki je sploh privedel Jakobovo pot k nam v Slovenijo. In ker je vodstvo sprejelo moj predlog, smo poimenovali to prvo spominsko romanje, ki bo ravno tako na dve leti. Letos pa poteka 10-letnica ogrske veje in zato sem se odločila po posvetu z vodstvom in pa z občino Predvor, da bo to romanje odslej v mesecu juniju, ko tudi poteka občinski praznik občine Predvor. No in tako bo letos, torej drugi vikend, 10. in 11. juni, romanje iz Hraš pri Smaletniku, prvi dan preko vasi Voklo, Šenčur, srednje vasi Brega do Predvora in na Sveti Jakob, kjer bo popoldne ob 5. sveta maša. Naslednji dan zjutraj pa se gre iz svetega Jakoba ali pa iz Predvora, peš pod gorami na Brezje, najprej v Mače, Bašelj, Trstenik, Goriče, Golnik, potem čez Udenbošt, Kovor do Brezi. Vmes si bomo ogledali tudi cerkve, ključarji nam jih bodo odprli, turistični vodiči in župniki pa bodo cerkve predstavili. Malce ste že nakazali, da je pomembno, da ohranjamo spomin na umrle in da je to eden od glavnih sporočil tega romanja, ki bo potekalo v juniju. Katera so še druga sporočila oziroma kaj je sporočilo tega romanja? Glavno je to, da se spomnimo vseh umrlih, ki so hodili po Jakobovih poteh, vseh romarjev. Kajti jaz sem prepričana, da dokler
naši pokojni živijo v naših srcih, dokler se jih spominjamo, toliko časa dejansko njihove duše za nas tudi živijo. In mi smo prvi, ki se moramo teh ljudi spominjati. Poleg tega je pa zame osebno to tudi izjemno pomembno čiščenje. Moje slovo od moža, ki sem ga imela neskončno rada, ki je konec konce umrl čez noč, je bilo zelo težko. Ob pomoči prijateljev, ob tem, ko sem organizirala to prvo romanje, sem nekako se lupim kot čebula, odpada od mene vsi strahovi, balast in se zavedam, torej, da je njegova duša še vedno v meni in me vodi. Nekje sem prebrala misel, da tesnobno živijo ljudje, ki pozabijo preteklost, ki ne ohranjajo sedanjosti in se bojijo prihodnosti. Hvala, gospa Žumar, za to razmišljanje uvodno. Gospa Eva Čeč, že v srednjem veku so naši predniki iz pokrajin naše dežele začeli romati do svetišča svetega Jakoba v Santiago de Compostela v Španiji. Pri nas je svetemu Jakobu starejšemu posvečenih 67 cerkva. Torej v Sloveniji so začrtane, raziskane vse Jakobove poti. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Resnica je ta, da je v Sloveniji veliko cerkva, niso pa vse na poteh, ki so označene. V Sloveniji smo označili nekako tako mi pravimo slovenski Jakobov križ. In sicer začelo se je s potjo iz slovenske vasi preko Pleteri, Novega mesta, Stične v Ljubljano in pa potem iz Ljubljane proti Trstu. To je bila prva označena pot in kar zgledalo je v trenutku, da bo to edina. Kasneje pa seveda so se ji pridružile tudi druge. Najprej iz Ljubljane na Višarje, seveda spet preko Brezi, brez tega pač ne gre, in potem še prekmursko-štajerska veja, ki se začne na madžarski meji v Kobilju, gre prek Ormoža, Ptuja, Žičke Kartuzije in se v Stanežičah priključi gorenski veji oziroma iz Stanežič lahko gremo tudi v Ljubljano. Seveda so se pozneje pojavile še druge poti, prva je bila ta predvorska vejica, zdaj v korona nam je prinesla pa še eno vejico. In sicer, ki je malo daljša veja, belokrajsko, ki se začne v Hrušici pri svetem Jakobu in gre potem v Belokrajno, čez Kočevsko, potem čez Bloke v planino pri Rakeku. Tam se pa pridruži tej poti, ki gre v Trst. Kako obiskane so slovenske Jakobove poti? Ja, to je vprašanje, veliko vprašanje. Mi dejansko kakšne grozne evidence o tem, kdo vse hodi po naših poteh, nimamo. Lahko rečemo, koliko romarskih listin smo izdali, vendar te romarske listine so namenjene tako tistim, ki romarjo po slovenskih poteh, kot tistim, ki jih vzamejo skupaj s sabo na romanja kjerkoli v tujini. Naša romarska listina je namreč kar precej cenjena, tudi v Španiji, ko jo pokažeš, vzbuja občudovanje. Drugače pa lahko sklepamo samo po tem, koliko ljudi recimo svoje vtise predstavlja na Facebook strani pod svetega Jakoba Camino Slovenija in pa spremljamo obiske naše spletne strani, na kateri so pač uporabne informacije za pot. Recimo včeraj si je našo spletno stran obiskalo 156 obiskovalcev, v zadnjem mesecu pa 5600. Facebook skupina pa združuje več kot 10.000 članov. Skratka, zanimanje za romanje je. Zanimanje za romanje raste. Velikokrat slišimo, da naša pot ni tako urejena, predvsem s prenočišči, cenovno ugodnimi prenočišči in prehrano, kot je to recimo v Španiji. Ampak Portugalska je čist blizu Španije, pa je podobna kot pri nas. Ne? Predvsem ta del od Lizbone do Porta si pač popotnik, tudi turist. In pač si lahko te obravnavajo kot romarja, ampak ni pa to zagotovilo. Ne? Kako lahko romar pridobi romarsko listino pri društvu? Na spletni strani imamo kontakte, pri nas je zato zadolžena Barbara, rečemo, da je naša Barbara naš glavni urad. Naročite lahko po spletu, po telefonu in ona poskrbi, da jo
čim prej dobite. Seveda je pa treba poudariti, da poleg pešpoti je v Sloveniji označena tudi kolesarska pot, ki se nekje seveda tudi prekriva. Za njo pa skrbi društvo Kolesarska Jakobova pot Camino Slovenija. Kje pa poteka ta Kolesarska Jakobova pot? Praktično gre skozi vse te kraje, skozi katere gre tudi pešpot. Samo ker gre pešpot pogosto čez gozdove, pač oni iščejo bolj urbane poti. Spoštovani gostje, sedaj bi pa se osredotočili na samo romanje, na vajne izkušnje. Dejali smo na začetku oddaje, da sta obe zelo, zelo izkušeni romarki. Gospa Žumar, zakaj ste romarka? Dejala sem, 16-krat ste prehodili poti po Španiji, po Portugalski, vse slovenske. Zakaj? Kaj vas je pritegnilo na to pot? Ja, to je zelo dobro vprašanje, ker imam zelo zanimivo zgodovino. Vse se je začelo leta 1999, ko smo kot družina z avtom potovali po Španiji in smo se ustavili tudi v Santiago. In jaz sem tam videla ljudi, kako so izmučeni prišli z nahrbniki, takrat se je še z nahrbniki lahko šlo v cerku. To je bilo meni, jaz tega nisem poznala, priznam, poznal je pa moj mož kot zgodovinar in arhivist. In takrat smo se vsi slikali v Jakobovih oblačilih za spomin. Ko smo se peljali naprej proti Portugalski, sem pa skozi avto videla, kako so ljudje hodili, romali po poteh. In ne pravi možu, veš kaj, tako bi pa tudi mi dva lahko šla, prehodila sva slovensko planinsko pot, kondicijo imava, a bova šla? Pravi mož, a jaz se bom takole po tej vročini pehal po Španiji, to pa že ne. Ampak jaz sem tisti hip, torej notranji glas je rekel, poslušaj, enkrat bosta šla, če božja volja, bosta šla. In na to sem pozabila. Za kulturni praznik 2008 je pa prijateljica Zdenka povabila na Žale, kjer sta imela predavanje za konca Rigler. In še vedno je bilo v meni tisto, joj, moj mož pa ne bo šel, bom sama šla na predavanje, ampak ker je bil let na cesti, kljub temu, da smo živeli v Ljubljani, z neka prosim, me pelješ na Žale, grem poslušati predavanje k Zdenki, ti pojdi med tem v BTC, potem pa prideš po me. In mož pravi, kaj greš pa poslušati? Nekaj, ne, tega pa ne povem. Sem si mislila, kaj se boš ti razburjal, kaj grem jaz poslušati. Pa pravi, potem te pa ne peljem, sem mu povedala. Pa pravi, jo, to grem pa jaz tudi. In sva šla poslušati. Na koncu predavanja je bil že on delni predavatelj. Takoj se je povezal z gospodom Riglerjem in začela se je ta romarska zgodba. In ko me on marca potem vpraša, kam bova šla letos na dopust, sinova sta bila takrat že samostojna, mi našteva različne ture, tele rečem, ne. Ja, potem gre pa na Jakobovo pot, pravi. Jaz pa takrat kar poskočim. Ja, to pa grem. In katera je bila ta prvenstvena pot vajna? To je bila od Burgosa do Santiago, francoska pot, ne cela, ker je mož rekel, ne, na celo ne greva, to je predolgo poskusva najprej od Burgosa. Kaj pa vi, gospod Čeč, kaj vas je navdihnilo, da ste postali romarka? Jaz sem tam sredi 90-ih let, ko so otroci odraščali in ko sem pač v službi imela nove izzive, sem se nekako odločila, da vsako leto grem na Svete Višarje, ker so se mi Svete Višarje nekako zdele takole pri srcu, lepa taka podoba cerkve na vrhu hriba, hribi okrog, sonček, kaj hočeš lepšega. In sem hodila in zdaj praktično 30 let, kar hodim vsako leto v začetku počitnic, zdaj nimam več počitnic, ker imam večne počitnice, na Višarju zahvalo za vse prestano v šolskem letu in v začetku leta sem hodila pa na Planinsko goro, da sem spet prosila, oh, pomagaj mi, no, da bo to šolsko leto z vsemi temi novimi obrazi in tudi starimi in z vsemi problemi šlo lepo skozi. No, potem pa sem gledala nekaj oddaj o kaminu, potem sva se z možem enkrat odločila, da greva pogledati, kako je romat s trudom tistih 100 km, kaj pa je to 100 km, to ni nič, ne. Tako ali tako ti vozijo prtljago, no, fajn, super. Ampak enako kot pri Frančeški. Ko vidiš ti človeka, ki hodi z nahrbtnikom sredi dneva
te potegne. In potegnilo je oba, zato sva tudi oba skupaj šla. Jaz sem si vzela v službi lepo en mesec dopusta, ne plačam ga dopusta, september, kaj pa septembra se ne more nič zgoditi, ne v šoli, kaj se lahko zgodi septembra. Dogaja se pol na konč šolskega leta. Dobila sem si zamenjavo eno študentko, ki me je nadomeščila ta čas in sva šla. Vzela sva še eno prijateljico sabo in tako se je najno romanje začelo, brez kakršnikoli izkušenj. Sploh nismo vedeli, kaj na hrbtnik dati. Smo začeli v Španiji, pravzaprav v Jean-Pierre de Port in romali lepo do Španije. Lepo vreme nas je spremljalo, september je bil vse sorte preizkušenj takih in drugačnih, ampak na konc koncev pa veliko zadovoljstvo. Torej zadovoljstvo, kakšna spoznanja ste doživeli na takšnih romanjih, na fizični in tudi na duhovni ravni? Oziroma, kaj prinaša tako romanje človeku? Predvsem pomembno je, da je dovolj dolgo, ker v kakšnem tednu zelo težko človek preklopi iz enega sistema v drugega, preveč stvari vlečeš, prevelik nahrbtnik vsakodnevnega hitenja nosiš s seboj. Medtem, če greš na dolgo romanje, se prej ali slej stvari izčistijo. Vera se ti utrdi, zaupanje se ti okrepi, telo spozna svoje meje, um se spočije in razkrije in čas je za razmislek predvsem o temeljnih stvarih. Tako ali tako naenkrat ugotoviš, kako pehanje dan na dan za ne vem čem vse, ko pa človek tako malo potrebuje, da je lahko srečen. In mislim, da je to glavno spoznanje, to, da je v tebi nekaj svobodnega, ne glede na to, da te muči in mrcvari, ali da te sonce peče, ali da te dež zaliva brez konca in kraja, ali da te žuli mučijo. Na konc koncev je tisto notranje, kar človek prinese s sabo. In jaz, ko sem po tistem mesecu 1. oktobra prišla v službo, sem rekla, zdaj pa punce najprej na pijačo. Ma ne, je treba to narediti, je treba ono narediti. Jaz grem na pijačo, pa kukrčte. In so rekle, oma, ti si se pa zelo spremenila. Gospa Žumer, kakšno zadovoljstvo vam prinašajo takšna romanja? Ja, jaz se popolnoma strinjam z gospo Evo, dodala bom pa še moje razmišljanje. Jaz sem vedno hodila, romala skupaj z možem. Nikoli nisva hodila skupino in mesec ni skupna hoja, ko si odvisen od sebe, drug od drugega, pomeni tudi zbližanje s partnerjem. Ko si utrujen, ko te vse boli, si slabe volje, pa ti, recimo, če mi mož rekel, sam eno besedo bi lahko kar usplamtela. Tam se pa umiriš. Jaz sem pač vedno hodila med počitnicami, ker sem bila tudi v šoli, v službi. Hodila sva mesec dni ali več in takrat sem se popolnoma po 3 tednih sprostila. 3 tedne sem rabila, da sem vse odložila od sebe. Potem naslednja stvar je ta, da sem ugotovila, kako malo v bistvu rabim za življenje. Mesec dni sem imela 4 kilograme težek na hrbtnik, najnujnejšo obleko. Ni bilo potrebno nobenega preračunavanja, ali gre ta majica k temu krilu ali ne. Tista malenkost, ki sem imela, se bo je zadoščala. In to je tisto spoznanje, koliko balasta imamo v svojem življenju, v glavi in fizično doma, popolnoma po nepotrebnem. In ko sem to spoznala, sem bila osvobojena. Torej, to združenje s partnerjem in pa osvoboditev od fizičnih dobrin. Torej, romali sta skupaj s svojima partnerjema. Komu bi priporočili, da naj roma sam ali pa naprimer s partnerjem, s prijatelji, kako se naj pripravi? So ljudje, ki jih je strah iti samim na pot? Odvisno od posameznika. Najprej bi rekla, pot te pokliče. Ničesar ne moreš prisiliti, zdaj bom pa šel, ampak začutiš notranji klic. Če te je strah, samote, potem poiščeš prijatelje. Jaz osebno, ko sem romala po slovenskih poteh, moj mož po slovenski ni, sem vedno hodila s prijatelji, nikoli sama, ker sem navajena življenja v dvoje. Mogoče se ga bom kdaj odvadila ali ne, to ne vem, ampak jaz hodim še z eno osebo. Prav mogoče zaradi tega, ker nisem osvobojena, ker me je še vedno strah medvedov in ne vem česa. Po drugi strani, ko pa berem zapise, pa tudi knjige naših romarjev,
in pa tujih, pa vidim, da je lahko to močno očiščenje v neki življenjski krizi. Recimo, ko zgubiš partnerja, ko pride do ločitve ali česar koli, ko zgubiš službo, takrat pa rabiš samoto, da greš po tej poti. Torej, odvisno je od posameznika. Gospa Čič? Ja, jaz imam izkušnje vseh mogočih romanj in moram reči, da sem hvaležna prijateljem, ki so me vzeli na pot, tudi v večje skupine in mi odprli ta svet drugačen, kot je bil. Rada grem pa tudi sama. Na višarje sem šla verjetno več kot polovici primerov sama. Dosti krat sem šla tudi na brezje sama, ker pač človek kdaj pa kdaj potrebuje odmik od vsega. Na dolgih poteh sem bila z možem, pa ponavadi sva imela tudi še kakšno prijateljico sabo, tako da nisva bila sama, ampak dejansko sva bila veliko skupaj in lahko samo to rečem, da se je vez samo okrepila. Marsikateri prijatelj me svaril, joj, ne hodi z možem, a veš, če bosta sploh prišla še skupaj domov, ker pogosto se pač na takih poteh zveze ali okrepijo ali pa razpadejo. Nima vsak izkušnje in nima vsak te sreče, da bi hodil in imel izkušnjo poti. Vsak mora prisluhniti svojemu srcu, trenutku, ne iskati spoznanj, ki so bila dana drugim, ne iskati krajev, ki so druge očarali. Iskati mora svoje korenine, iskati ljubezen do sebe in do drugih in potem se z Božjo pomočjo vse postavi na svoje mesto. Vsekakor pa lahko na katerikoli poti se osamite v anonimnost ali pa se razdajate v sklepanju novih znanstv, utrjevanju skupnih vezi ali pa trgate še tisto ta zadnje, kar je ostalo. Tako da v bistvu nikoli ne veš, kaj te čaka, ampak vedno, vedno pa prideš domov bogatejši. In naše življenje in moje življenje je s tem, ko sem začela romat, pa tudi romat v skupini, pa z romarskimi prijatelji znotraj društva prijateljev poti svetega Jakoba, dobilo en tak žlahten poprh, ki daje življenju dodano vrednost. No, jaz bi samo še to dodala, da mi dva z možem, ko sva hodila sama, sva vedno hodila v tišini. Pogovorila sva se pred odhodom, potem sva hodila v razmaku nekaj 10 metrov in ko sva se ustavila na kavici, sva se spet vse pogovorila. Pa še to sem se spomnila med tem, imela sva priložnost na enem od roman hoditi skupaj z dvema punco in fantom iz Milana. In ko smo prišli v Santiago zvečer, jih srečava pred katedralo, Donata, je bila ta punca, joka. Kaj pa je? Pa pravi, pokaže roko. Lejte, Francesco mi je dal zaročni prsten. In potem sta povedala, da sta šla na romanje zato, da bi drug drugega preskusila, če sta za skupaj. Spoštovani gosti, romarki, gospa Eva Čeč, gospa magistrica Francesca Žumer, hvala, da sta delili ta razmišljanja, te občutke z nami. Ob koncu povabimo tiste, ki bi radi, naj se udeležijo pohoda, torej romanja od Hraš pri Smledniku do Brezij, drugi vikend v juniju. A ne, gospa Žumer? Ja, tako za vse informacije sem na voljo. Vabljeni, srčno vabljeni. Sledi večnosti.